Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, moj današnji gost je Aleksander Čeferin, predsednik UEFE. Pozdravljen. Dobar dan. In najprej, preden začneva, sem si jaz pripravil eno stvar. Jaz bi vas prosil, da se mi podpišete. Prebral sem nam reč, da najmanj avtogramov date v Sloveniji. Najlepša hvala. Tako, zdaj pa lahko počasi začneva. Ne, danes že prej sem spoznal vašega očeta, ki je začetnik družinskega podjetja Čeferinov. Še zlasti, začel pa je on tudi zaradi deda, ki je bil tudi advokat in profesor. Zdaj imam občutek, da vidva s bratom pravzaprav niste več tako strastna advokata, kot je bil vajen oče, oziroma kot je vajen oče, oba zapuščata te vrste. Vi ste odšli v nogomet, brat pa od predvčerajšnjim na ustavno sodišče. Zdaj, odvetniški poklic je bil nam, če se poetično izrazim, položen v zibelko. In mi smo poslušali, jaz sem bil največkrat obtoženc pri družinskih glavnih obravnavah, kot najbolj problematičen od treh otrok. In je bilo pravzaprav zelo logično, da grem študirati pravo in da se ukvarjam z odvetništvom. Je pa to težek posel. V sebi, jaz sem 24 let delal kot kazenski zagovornik, vsak problem ljudi pusti en del njihovega problema tudi na tebi. In po toliko in toliko letih je jaz bi verjetno še zdaj delal to, če se ne bi v svetovnem nogometu zgodili določeni veliki preobrati, škandali in v tistem trenutku je svetovni nogomet očitno potreboval bolj kot nogometaša pravnika, ker je bilo s pravnimi stvarmi vse narobe. Potem se mi je življenje tako obrnilo. Tudi zato jaz, ko me sprašujejo, koliko časa še misliš se s tem ukvarjati, a boš do konca, a boš še en mandat, še dva mandata. Jaz vedno rečem, da se je meni življenje tako nenavadno obrnilo, da se bom pač pustil presenetiti. Mogoče se mi obrne kako drugače, mogoče pa tudi ne. No, tu so tiste špekulacije, da boste na koncu UEFE šli v politiko, ki seveda vi zavračate. Čeprav se nekje prebral, nikoli ne reci nikoli. Ja, če bi mene vprašali, če bom predsednik UEFE pred 10 leti, bi se smejal cel dan. Hkrati pa je včasih po moje zmotno prepričanje ljudi, da je ultimativna vsakega, želja vsakega človeka, da na koncu je pa politik v Sloveniji. Mal nestimulativno je, ko gledaš to, kar se dogaja. Tako da, ampak seveda, nikoli pa ne veš, kako te življenje obrne. Aleksander, greva nazaj še k vaši advokatski karieri in z občutkom, ki ga verjetno vi kot odvetnik imate, da ljudje niso zadovoljni, če se nekoga, za katerega so vsi prepričani, da je naredil zločin, če ga Čeferin oprosti, oziroma doseže, da se ga oprosti. Ja, predvsem v kazenskih zadevah je vpliv medijev in javnosti izjemno močen. Nekoga se obtoži enega kaznivega dejanja, to se objavi, ljudje delujemo po načelu tistega, ki ga pič kača, se vrvi, zvite vrvi boji, in ker ne verjamemo sistemu, ker ne verjamemo sodstvu, ker ne verjamemo ničemur, si rečemo, se to je sigurno kriv, ne. In pol, ne da bi poznali kakršnakoli dejstva, smo grozno zgroženi, če se ne zgodi tist, kar smo mi pričakovali. Vašemu očetu so očitali celo to, da izkoristi vsa sredstva, da bi zavlekel postopek v korist obtoženca. Ja, mislim, ne samo moj oče, tudi jaz in brat in vsi smo izkoristili vsa pravna sredstva. Ja, mislim pravna, ja. In to se mi zdi, da je naloga odvetnika. Jaz ne vem,
če bi bil vi nečesa obdolžen, če bi si želel imeti odvetnika, ki bi rekel, mal vas bom branil, mal bom pa pravzaprav se zadržal, ker se ne sliši lepo v javnosti. Ne? Je pa res, da včasih zato nisi popularen, ne? Pa da so ljudje jezni, pa rečejo, kako moraš braniti barabe, ne? Sej nune bolj redko pridejo. Ne? Ja, branili ste Zorana Jankovića, branili ste Rome, Strojane, branili ste Milico Makoter, čeprav ne do konca, vmes je prišlo do zamenjave advokata. Resnično vas ni bilo strah vzeti najbolj zahtevnih zgodb. Ampak potem pride do tega, do tiste anekdote, da če Čeferin prevzame primer, ne, kar napiše oprostilno sodbo. Ja, čeprav to ni, mislim, ti včasih zmagaš, ko si pripričan, da ne boš, včasih zgubiš, ko si pripričan, da bi moral zmagati. Ni lahko, predvsem je ogromno dela. Kako komentirate krivosodje, izraz krivosodje se uveljavil, kao v Sloveniji nihče več ni dober sodnik, lejte, ni dober tožilec, ne samo v Sloveniji, v Evropi nasplošno se je razpasil populizem. Ne? Eno vse povprek obtožovanje, to je, se lepo sliši, pa verjetno se prodaja, pa če so ljudje v težki ekonomski situaciji, je to za, nek, za njih neke vrste ventil, ko slišijo pravosodje je slabo, vsi, ki so finančno uspešni, so barabe. Vred se to fajn sliši in to se zelo zlorablja, predvsem strani nekaterih, oziroma kar precej politikov po celi Evropi. Jaz zdaj to širše vidim in je to po moje zelo nevaren in škodljiv trend. Kdaj ste se srečali z nogometom tako resneje? Jaz sem, in to moja družina ve, velik navdušenec nad nogometom. Jaz sem nogomet amatersko igral kot otrok. Spremljam vsa svetovna evropska prvenstva Lige prvakov od leta 1974 naprej. Tako da nogomet je bil moja strast in je še moja strast. Ne, zdaj je še služba zdravna. Gotovo se spomnite iz stare Jugoslavije primerov, ko so se tekme končale tako, da so igralci obeh ekip hiteli po žogu, da so dosegli rezultat 54-0, nekaj takega, ker ni se dalo tako hitro golov dajeti. Dejansko je ena taka mini mafija obvladovala ves jugoslovanski nogomet, potem tudi slovenskega. Zelo težko je nekdo s poštenim delom vodil klub. Jaz ne bi rekel, da predvsem jaz zdaj bolj poznam iz tega vidika, ker sem bil, ko je bil slovenski nogomet, še skoraj otrok, slovenski nogomet, jaz ne bi rekel, da je mafija vodila, ampak od začetka so bili nekateri ljudje, ki so si nogomet zamislili kot svojo igračko, zato ker so na hiter prišli do nekega denarja, ampak nogomet je dejavnost, kjer ti lahko hiter zgubiš neomejeno količino denarja, če ne delaš pravilno. Mi imamo problem v slovenskem nogometu, zato ker smo izjemno majhen trg in to zagotovo imamo tudi sicer problem in je težko en vzdržen sistem organizirati. Meni je žal zato, zaradi tega se tudi pogovarjamo, da bi morali omogočiti vsem klubom več evropskih tekem. Mm-hmm. Ker samo, če povečaš trg na evropski trg, se bo dal tudi finančno malo bolj postaviti sistem. Ampak za Fero ste pravzaprav vi prišli na površje. V slovenski nogomet ste sicer vstopili po drugi poti, ampak to, kar se je dogajalo potem, je pa dejansko bilo tisto, kar ste rekli, da so pravzaprav rabili pravnika. Pred dvema dnevoma so Mišela Platinija spet zaprli, in to vas bom zdaj direktno vprašal. A nihče ne razmišlja, da bi se svetovno prvenstvo v Katarju premestilo kam drugam, glede na vse, kar je vezano na vse korupcijske afere? Verjetno bo po vsem tem, kar se dogaja, pritisk na to večji kot je, ampak jaz še zmeraj nisem videl nekih izjemno prepričljivih dokazov. Oni
Policija očitno dela v Franciji neke zgodbe, ki so povezane z nekaterimi politiki pa z nekaterimi nogometnimi funkcionarji, ampak niti en postopek ni še niti v fazi vložitve kakšne obtožnice. Tako toliko, kolikor jaz vem. Je pa res, da smo tudi mi vsak dan presenečeni na tem, kar se dogaja in pravzaprav na nek način to škoduje ugledu nogometa v celoti. Vsem nam, ker vsaka taka zgodba, ki pride ven, jaz veliko rajši vidim, da pridejo ven zgodbe o nogometnih tekmah, pa tudi, če so napake sodnikov. Napake sodnikov bodo zdaj zmeraj bolj redke zaradi vara, ki so ga uvedli, ki ste ga uvedli. Čeprav, kolikor sem jaz bral, vi niste navdušenec nad varom. Ne, jaz nisem preveč navdušen nad varom, zato ker mislim, da prvič mora sodnik odločiti o vsaki situaciji, sicer ne rabimo več sodnikov, ampak imamo lahko robote. Drugič, postala je farsa, da zadane človeka, igralca žoga v roko, ko nihče ne bi bil mnenja, da si s tem kakorkoli pomagal, ampak zdaj posnetek pokaže in je to roka. Včeraj smo se hecali in so se strinjali kolegi z mano, da kakšen je namen pravila offside? Jaz se upravičujem ljudem, ki ne vejo, ker ta offside je zelo komplicirana stvar. Zdaj, offside je, da imaš v trenutku, ko ti nekdo poda žogo, prednost pred drugimi, se pravi, da čakaš. Ne? Zdaj, da si za zadnjim obrambnim igralcem. Tako. Zdaj pa, a to, da ima recimo Ibrahimović velik nos, pomeni, da je v offside-u? Po teh pravilih to pomeni, da je v offside-u. Ker oni rdečo črto narišejo in njegov nos je v offside-u. Take stvari me rahlo motijo, ker zgubi pomen, zdrava pamet, more, ne, nogomet je šport, nogomet je dinamičen, tako kot vsi drugi športi, te so ljudje iz drugih športov tudi vidim. Ampak NBA ima te kamere že nekaj let. Dejansko je mučno včasih gledati, ko se sodniki spravijo četrt ure opazovati neko sceno in potem odločijo drugače, kot so ali pa enako. Zdaj se je to preselilo v nogomet, ki je celo bolj statična igra in to lažje si privoščiš. Jaz ne bi rekel, si lažje privoščiš, ker v košarki ustavljajo čas v nogometu, pa ne. To pomeni, vsako minuto, ki jo zgubijo sodniki, je zgubljena minuta za igro. Eno stvar ste pa dobro opazili, to pa je tisto, kar dela nogomet tako privlačen, ta euforija, ki nastane ob golu, ob teh situacijah, zdaj nenadoma se to mora ustaviti. Mm-hmm. Ljudje so že slavili, da je njihova ekipa dala gol, zdaj se vse skupaj ustavi in gremo ena ekipa tam nekje odzad, sodniku nekaj pripoveduje, potem včasih gre sodnik sam pogleda, včasih njim berjame. Ja, recimo Manchester City je v četrtfinalu Lige prvakov v 93. minuti zadel za zmago in bi se uvrstil v polfinale, ali bilo celo v polfinalu to, v četrtfinalu, in je v 93. minuti po slavju celega stadiona sodnik prišel in rekel, v bistvu je bil offside. Zgubili ste. Ja. Je pa res, da je pa prednost tega, da mi en sodnik povedal eno zanimivo stvar, je rekel jaz, ko je sporna situacija, se primem za uho in govorim in potem rečem, nič ni bilo in se noben ne pritožuje. Jaz pa z nobenim ne govorim prav, sploh nijem nobenega na liniji. To je pa plus. Aleksander Čeferin, ko ste bili izvoljeni, sami ste rekli, da to ni bilo tako enostavno postati predsednik UEFA. Šli ste v 54 od 55 članic. Ja, v Slovenijo ni dobro treba, ja, ker sem bil jaz predsednik. Ta glas ste imeli. Zdaj v drugem mandatu so pa pravzaprav aklimativno brez glasovanja ste nadaljevali ta mandat. Kaj se je zgodilo vmes? Zdaj najprej mogoče glede prvega mandata. Zaradi te velike krize, ki se je zgodila, so do mene prišli najprej Skandinavci in rekli, mi bi želeli, da ti kandidiraš. Me je bilo popolnoma nerealna ta njihova ideja. Sem rekel, ne vem, koliko vas pa je, ne? Štirje. Sem rekel, ok, imaš še počakati. Pol so prišli Italijani.
Pol sem pa vedoč, koliko je občutljiva, če se milo izrazim, naša regija, v trenutku, ko bi jaz šel s podporo zahodnjakov, bi rekel, aha, on misli, da nas ne rabi, pa tako naprej. A to je Balkan misli? Ja. Sem šel jaz še v našo regijo, pa Rusija, Turčija, pa seveda Bulgarija, Romunija, Cipr, 13 držav. Smo imeli en sestank in me je vseh 13 podprli. In kar naenkrat sem imel jaz 20 glasov javne podpore, 27 sem jih pa rabil. Bilo je težko, res težko garanje. Zdaj, jaz ne želim govoriti o sebi, kaj se je zgodilo, da imam zdaj pač podporo vseh, ampak očitno, da delamo v pravi smeri, ljudje so najbolj veseli tega, da jaz si res vzajem čas za vsazga. Jaz, motil je vse nas prej ta en poseben elitizem. Tam je bil izvršni odbor UEFE, ki je bil v drugem hotelu, ki je bil ločen, fizično jih nisi videl. Vsake 4 leta si jih srečal, ko so te objeli in rekli, da me boš glasoval za me. In Makedonca se spomnim, ko ga je moj protikandidat, ki je dolgoletni funkcionar v UEFI, pred volitvami najnimi, ko sva midva tekmovala, objel, Makedonci je pa rekel, kako pa je meni ime? In človek ni vedel. Časi so se spremenili, jaz ne vem, jaz sem omejil število mandatov. Mene človek, ki je bil 30 let Španc, rekel, zakaj omejiš mandate? Se ti si lahko tle 30 let. On sploh ni razumel, da jaz nočem biti tam 30 let. Da ni dobro, da sem 30 let. Da je dobro, da zaščitim organizacijo pred samim sabo. Ker, a veste, človek se zelo navadi tega. Ne? To je... Ti moraš imeti pravila, da tebi onemogočajo zlorabo. Jaz, ko sem prišel, sem bil zelo, nisem vedel niti, kaj se grem. Ampak pa kar naenkrat, jaz se spomnim prva pot v Azerbejdžan, me en avion pristane, jaz pogledam, ven je bila rdeča preproga, muska, sem rekel, to so neki zafrkelni, tole ni za nas. So rekli, je, pa sem šel ven, so ene, to boš ti Janez vedel, to so ene gospe v noši stale s kruhom pa soljo, jaz nisem, moram to odtrgati, pa sploh nič nisem vedel. Pa vidiš, ne čakaš za kovček, nikoli na letališu, skozi te čakajo, in se človek navadi. In to so bili te gospodje, ne. Pol so pa rekli, še enega, pa neham, ne. Pa še samo enega, pa sej sem še v formi, ne. Naenkrat je bil 90 let star. Ampak ob tem, da je prijetno, ko te tako sprejemajo, vi sami pravite, da pa na neka povabila, človek bi rekel nespodobna, spet iz vašega družine ta izraz nespodobna, nespodobna povabila pa pravzaprav zavračate a priori, ker se nočete družiti z ljudmi, s katerimi nimate nič skupnega. Razen to, da bi vas radi častili vas in vašo družino. Ja, jaz mogoče tudi niso tako nespodobna, ampak jaz mislim, da moraš biti zelo pozoren na tej funkciji, da ne smeš, ljudje ti vse ponujejo. Ljudje rečejo, nič ne pričakujemo, sam pridite k nam na tja, pa na to zabavo, pa na uno. Ampak kar naenkrat si ti povezan in pol kar naenkrat dobiš klic, si jaz predstavljam, da bi kaj radi. Ne? Je pa meni lažje to odklont, zato, ker me to tako ne veseli. Res, meni je dolgočasen, jaz priznam, jaz se ne znajdem na teh zabavah. Jaz se tam nekam postavim v kot in pa me zoprem, dokler ne grem. In je lažji pol, ne? Če ti je to všeč, je drugačne. Je pa res, da, se veste, mi UEFA generira skoraj 6 milijard na leto. FIFA milijardo pa pol. Mi smo več kot trikrat večji od FIFA. A jeste, koliko je to enih interesov okrog? Ampak vaš glas velja enako kot glas Oceanije. Kako? UEFA-in glas v FIFA velja enako kot Oceanije. Ja, velja enako de jure. Ja. De facto pa več. Ja. Ker če pač mi lahko tudi kaj naredimo, kaj tudi FIFA škoduje, če bi želeli. Zdaj ste se odločili, da bo svetovno prvenstvo naslednje v Evropi.
Ja, zahtevate. Ja, 2030 bi se spodobilo, da je spet v Evropi. Uh-huh. In to ravno s tem argumentom, da nima smisla, da se primerjate z... Ne, vse, v vsakem primeru bo glasovanje. Ja. Ampak tista konfederacija, ki gosti prvenstvo, dveh naslednjih ne sme gostiti. To pomeni, zdaj bo v Aziji 2022, 2026 bo v Ameriki, pa Meksiko, Kanada. To pomeni, prijemo poštev mi, Južna Amerika, pa Azija, pa Afrika. Uh-huh. Uh-huh. In ne vem, glasovanje bo, bomo videli, koliko... Kaj želite, da bo ostalo za vami, ko boste enkrat zapuščali UEFA? Katere stvari bi radi, da bodo takrat, do takrat narejene? To me vsi sprašujejo. Meni se zdi pa tako malo preč grandiozno, arogantno, da bi govoril, kaj bo za mano ostalo. Dobro, kaj bi spremenili jaz od zdaj? Mandata, od mandata do mandata poskušam narediti med ene prioritete. In prioriteta za prvi mandat je bilo sigurno ureditev vodenja. Tega, da se stvari uredijo. Jaz sem recimo prišel na UEFA, ki je izjemno urejena organizacija bila že prej. Mnogo bolj kot FIFA. Ampak določene stvari so mene tudi kot pravnika motile. Mi smo plačevali, ne vem, 5 milijonov na leto neki IT družbi. Jaz nisem strokovnjak, mogoče je to prav. Samo jaz sem vprašal, zakaj ravno njim? Pa ni noben vedel odgovoriti. Ne? Te stvari sem hotel urediti, da se ve, da se neka pravila in pravila meno lajšajo vodenje. Ker mene lahko pokliče človek, ki mi je najbližji, pa jaz rečem, lej, oprosti, ne, pravila. Ne to je prvi del. Drugi del, ki je pa blazni izziv, je, sta pa za mene dve stvari. Eno je, da poskušamo nekaj narediti za to ravnovesje v svetovnem nogometu, ker razlike so večje in večje in večje. Sicer ne smemo biti naivni, pa misliti, da lahko naredimo, da razlik ni več, ker to nekateri pričakujejo od nas. Tisti, ki so v velikem poslu, vejo, da ti nimaš ene dejavnosti na svetu, kjer bi imel 800 konkurentov na trgu. In tudi, ne vem, Adidas je mnogo večja firma in bo še veliko večja kot kakšna slovenska ali pa mađarska firma, ki proizvaja športno opremo. Ampak hkrati pa moramo paziti, da se da nogomet ne postane tako ekskluziven, da se sploh ne igra več v določenih državah. In tukaj imamo določene ideje. Drugo področje, ki se mi zdi pa zelo pomembno, je pa, mi imamo svojo fundacijo za otroke, ki ogromno po svetu pomaga. Postavljamo igrišča po svetu, tudi košarkaške dvorane, pomagamo raznim kempom, raznim nevladnim organizacijam, ki pomagajo beguncem. Jaz sem šla ravno z Barbaro dve leti nazaj v največje begunsko taborišče v Jordaniji, kjer smo postavili nogometno igrišče. In ko ti vidiš fantke in punčke, ki so izgubili vse, ki se naenkrat smejijo, ki brcajo žogo. Punčke oblečene, samo oči vidiš. Ampak vidiš drugačen pogled. Ogromno lahko nogomet naredi. Ogromno vpliva imamo v državah. V določenih koncih pridemo in se konflikt umiri za tist čas, ko pridemo, na žalost samo. Tako da ta del mislim, da bi nogomet lahko bolj izkoristil. Vse je lažje, ko ti nekdo priskoči na pomoč. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Odkri tehnološko dovršenost in izjemno vozno izkušnjo. Novi Ford Focus. Slovenski Autoleta. To je tvoj fokus. Sedaj v posebni ponudbi Autoleta.
Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Kot pogled in nasmeh. Kot čoln in bled. Kot ti in jaz. Kot čebela in cvet. Kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot radenska in srca tri. Samsung Electronics predstavlja revolucionarno klimatsko napravo. Zahvaljujoč 21 tisoč mikroodprtinam, ekskluzivna tehnologija Windfree deluje tako dobro, da je sploh ne opazite. Samo za velike. Nova piščančja šunka. Poli Hemi. En problem, ki ga ljudje vidimo, so enormni honorarji oziroma denarji, ki se obračajo za najboljše igralce na svetu. Noben znanstvenik, noben umetnik ne more zaslužiti toliko kot en Neymar ali Ronaldo za podpis pogodbe. Ja, tukaj sta dva vidika. Ne? En vidik je, da očitno trg to dopušča. Trg postavlja cene, nihče drug. Po drugi strani se pa jaz strinjam z vami, da bi bilo treba nekaj v tej smeri narediti, ker za mene, čeprav trg to dopušča, to niso realne številke. In ko tudi mi, ko beremo, ravno včeraj smo imeli pogovor o tem, kaj bi naredili v zvezi s tem, ko ti bereš, da en igralec za prestop, da klub dobi 300 milijonov. To je pretirana številka, to se strinja. Tudi sicer klubi ogromno denarja obračajo. To niti samo po sebi toliko slabo, če hrati tudi razvijajo nogomet. Tam ste vi en podatek dali, en klub je imel 200 igralcev registriranih, kupljenih, registriranih, od tega jih lahko špila 20, več. Ja, mislim, tle so problem nacionalne lige. Namreč, ljudje pogosto ne vejo, da eno je UEFA, eno so pa nacionalne lige. In UEFA v Ligi prvakov lahko registriraš 25 igralcev. V nacionalnih ligah pa ne omejeno. UEFA daje letno za solidarnost v države, ki ne tekmujejo v Ligi prvakov, 250 milijonov. Tu je velike lige nič. Recimo, angleška Premier Liga ima prenose v Sloveniji, s tem jemlje del denarja za TV pravice slovenski ligi, ampak hrati ne da ničesar. Tako da zdaj jaz vsakodnevno vršim pritisk na njih. Mislim, da smo že blizu, da se s velikimi petimi dogovorimo, da vsak od njih da 50 milijonov, pa da izenačijo naš znesek, pa da gre to za solidarnost. Za male države, za male klube. Seveda. Tudi recimo, kar je mene zmotil, tudi jaz nisem vedel prej, mi dajemo en del naših dohodkov za solidarnost po celi Evropi. Ampak mi dajemo tudi Angliji, Španiji, Franciji, Italiji in Nemčiji.
Jaz sem rekel, zdaj to moramo nehati. Ne? Moramo, ne, meni si sramotno, da daješ nekomu, ki generira 5 milijard solidarnostnih 10 milijonov. Tako da to se trudimo narediti. Ne smemo pa biti naivni, da bomo mislili, da bo Real Madrid na enakem nivoju, kot Maribor ali pa Olimpija. Nažalost. Kako je zdaj s tisto idejo, da bi ti najbogatejši in največji klubi bili udeleženci Lige prvakov, ne glede na rezultat, ki ga doseže v svojem prvenstvu? Ne, to je... To je en tak populističen nastop nekaterih predstavnikov največjih lig bil. Bil je nek predlog strani klubov, da bi nekako preoblikovali Ligo prvakov, ampak apsolutno ne, da bi bila zaprta liga. In klubi niso kaj dosti komunicirali z javnostjo, lige pa niso delali drugega, kako komunicirali z javnostjo. In ker živimo v virtualni resničnosti, ki pravzaprav vemo tist, kar mediji povejo, da je res, so zdaj vsi začeli poudarjati, jaz sem stokrat povedal, da na Lige prvakov ne bo čez vikend, zato ker mene, mislim, ker ni pomembna angleška liga samo ali pa španska, slovenska liga tudi, ne? Kdo bo gledal slovensko ligo, če bomo imeli mi Ligo prvakov čez vikend? Jaz, potem, ko sem 50-krat povedal, je predstavnik španske lige v intervjuju rekel, zgrožen sem, da UEFA hoče čez vikend igrati Ligo prvakov. In pol, pač, ne, se vidiš, se celo do vas je prišlo to. Se pravi, ni nevarnosti, da recimo Maribor ne bi mogel iti vsej v kvalifikacije za Ligo prvakov? Ne. Ni nevarnosti. To se ne bo zgodilo. Ne. Vseh 55 držav, dokler bom jaz tukaj, bom imel možnost nastopati v Ligi prvakov. Seveda, pa tiste države, ki so niže rangirane, morajo igrati prek kvalifikacije, kar je pa že več čas. To ni slaba rešitev, to je, ja, seveda. To je smiselna rešitev. Zdaj povediva malo k slovenskemu nogometu. Bili ste predsednik Nogometne zveze Slovenije. Ste zadovoljni z gospodom, ki vas je nasledil in z njegovim delom? Ker mi kot publika nismo. Jaz sem, pa nisem, kdo sem jaz, da mu govoril, sem zadovoljen, ne. Ampak Rade je dober poznavalc nogometa, on je izjemno pošten človek, izjemno se trudi, da bi vse naredil in rezultati reprezentance ne morajo biti povezani s predsednikom zveze. Jaz, ko sem bil predsednik zveze, sem rekel Katancu, pa mislim, da tudi Keku, če bojo uspehi, boste heroji ti pa igralci. Če bojo neuspehi, bova nastradala jaz pa ti. Vedno, ko je neuspeh, rečejo predsednik zveze, je katastrofa. To vsi kolegi pravijo po Evropi. Ko pa je uspeh reprezentance, pa rečejo, pa kam ima on s tem? On tam sedi, nič nima s tem. Tako da jaz mislim, da je Rade dober, prepričan sem, da je dober predsednik zveze in sem vesel, da je on tam, kjer je. Ker ste vi predsednik UEFA, je najboljši slovenski sodnik sodil dve finalni tekmi, Ligi Evropa in Ligi prvakov. To je stric iz ozadja? Sigurno. Ne. Ne, lejte, jaz točno tako bom povedal, kot je. Damir Skomino je sodniški komite predlagal za finale Lige Evropa, mislim, da v Štokholmu in letos za finale Lige prvakov. Vedno mora to formalno dobiti predsednik. Samo finale. Sicer jaz ne vem, kdo sod, lahko bi vedel, če bi hotel, ampak mene zanima, za tekme med sezono. Ko pa prije finale, pa pridejo s predlogom, kdo ne bi sodil. Jaz sem vedel, da, če bi bil jaz Anglež, ne bi bilo nobenega problema, če bi Anglež sodil. Ker sem pa jaz Slovenc, je pa problema, sem jaz kakšnega Slovenca pripeljal tja, kljub temu, da je 50% Švicarjev, ker tudi niso neka Kitajska po prebivalcih. Ne. In jaz sem se zamislil malo nad tem in sem rekel, če bo naredil veliko napako, bo šlo na mene, zagotov. Ampak po drugi strani pa, fant si zaslužil, sod že dolga leta, dober sodnik je, in sem rekel, da je v redu, se strinjam in hvala Bogu, ni naredil napake. Se pa zmeraj, to so pa tudi opazili, verjetno bolj kot drugi funkcionari, pa zato, ker ste iz tako male države, če srečate katerega od fotbalerjev, ko ste predsednik UEFA na nekem dogodku, Slovencev,
greste k njemu na poseben pogovor. Ja, ja. Jaz tudi te fante poznam še iz reprezentance v glavnem, ampak imam en poseben odnos s Slovenci, ki igrajo. Pa moram reči iskreno, da poseben odnos tudi z vsemi v glavnem igralci iz bivše Jugoslavije. Oni vsi nekako to področje mene vsi smatrajo za svojega, svojega za njihovega predsednika. Res, jaz tako, ko sem toplo tukaj spred, seveda zdaj že vse poznam, pa je drugače, ampak meni je, mislim, drugače, kot daš medaljo našemu fantu. Začela sva s temi anekdotami okoli vaših ambicij v politiki. Nimate ravno dobrega mnenja o politikih, pa o tem, kako izkoriščajo to, da ste vi zdaj na položaju, kjer ste slovenski politiki in gospodarstveniki. Vi imate vendar odprta vrata v vse vlade evropske, verjetno tudi svetovne, v vsa velika podjetja, ki so sponzori, ki prihajajo k vam zaradi poslovnih dogovorov, lahko bi odpirali vrata slovenskim? Ja, jaz verjetno bi lahko več naredil, ampak vse mogoče pa še bom, ne. Zanimivo je nekaj, da sem potem, ko so me vsi vi in vaši kolegi spraševali o tem, prepelil, oziroma prišel je do mene en velik poslovnež. Slovenski? Ne, iz tujine. Dobro. Ki se je zanimal za nakup neke družbe v Sloveniji. In je rekel, lahko preveriš, a to se splača ali ne, pa tako naprej. In jaz sem pol malo se pozanimal prek naših fantov iz pisarne in so rekli, da je fajn firma, da je dober pa to. In sem rekel, pejt, ne, super. Tri dni zatem smo dobili na UEFA vprašanja dveh slovenskih časopisov, ali je konflikt interesov, ker je gospod član izvršnega odbora UEFA pa kupuje nekaj v Sloveniji. Jaz sem rekel, spoh jim ne odgovarjate, ne, ker bojo mislili, da so res pomembni. Ampak zgrožen si, ko vidiš take male stvari. Ne. To je ena plat problema. Druga plat problema je pa ta. Mene, pa ne rečem, si to zaslužim zaradi pozicije. Te ljudi je spoštujejo. In oni mislijo, da če oni mene vprašajo, kaj bi kupili v Sloveniji, pa ne govorim o tem, ampak o tudi drugih, in da jaz rečem, dej, oni mislijo, da bo res lahko kupili, ne. Pa se motijo, ne. Zato, ker pol prije pa birokracija, pa pride mediji, pa različni interesi, pa na konc jaz izpadem nekompetenten, ne. Moram se vas hotel vprašati, kako lahko pravite, daj, če veste, kaj ga čaka, ko pride v Slovenijo? Sej zato pa mi je hudo, ker vem, da bi lahko, dostkrat imam dilemo, a komu. Meni je prišel, pa ne bom imena govoril, en res multimiljarder. On je rekel, jaz moram tle nekaj kupiti, jaz tazga bisera še nisem videl v Evropi. On je bil čist, vsi so fascinirani. Sej rekel, jaz ne, če ti lahko pomagam. Kup si kakšno stanovanje, ali kaj taz. Mislim, vse je žalostno, ne, po svoje. Dobro, ena negativna plat tega privilegija, vi ste sami izjavili, marsikdo bi plačeval, da bi lahko bil predsednik UEFA, je pa družina s tremi hčerkami, prekrasnimi, ki pa vendar je zdaj malo manj ma stika z očetom. Ja, mi imamo kvantitativno slabšo komunikacijo, kvalitativno pa boljšo. Namreč, jaz sem bil prej skos v službi, skos sem bil utrujen, nič se mi ni ljubil. Zdaj prijem domov vsak četrtek popoldan zvečer in dejansko grem kamarkoli, mi hodimo skup na večerje, ker nikoli prej nismo hodili. Je res, da sem malo popustljiv do punc, te mi Barbara zelo zamir. Včasih. Zato imate njo. Ja, no, to njej povedi. ampak mi pa to, ta način našega življenja, jaz sem doskrat zdaj razmišljal v zadnjem času, po teh dveh letih, treh letih, to je en tak stik s tlemi, da men je to ključno. Jaz prijem domov v četrtek, praviloma ni benga doma,
to je treba malo kakšnega psa ven spustiti, če ne se not polula. Ker naenkrat si rečeš, vse sem čisto normalen. Ne? In je to dobro. Ob vsem tem, kar se ti dogaja, je krasno priti čez vikend domov, v svoji družini, pa tudi, da namo sam kritizirali, jaz res ne bi želel živeti drugje kot v Sloveniji, ker je res prečudovita. Seste, če greš ven, pa če vidiš svet, tudi Janez, ti sigurno to veš, ti je še bolj jasen, kako je lepo. Če si samo tukaj, se ti zdi pač lepo, ker je to edin, kar si videl. Aleksander, ko ste tako kritično prej govorili o Slovencih na različnih nivojih, je prav čudno, da je pa družba toliko čudnih ljudi naredi tak magnet. Pa ne bi rekel, lejte, jaz imam zelo dobro mnenje o Slovencih. Jaz imam izjemno dobre izkušnje s Slovenci. Jaz nisem začutil enega trenutka fovšije, odkar sem izvolen. Me ljudje na cestu stavijo, rečejo, bravo, ponosni smo na vas. Jaz sem izjemno pozitivno presenečen. Imamo pa en dokaj zmeden birokratski sistem. Lejte, povedal en primer. Jaz sem, ko sem šel na prvi mandat, sem se kot pravnik jasno zavedal, da če kaj naredim narobe z davki, sem mrtv. In jaz sem šel na davčno v Slovenijo, pa na davčno v Švico sem hotel iti. V Slovenijo sem prišel, jaz sem se zelo neprijetno počutil. Oni so me gledali, kada sem nekaj ukradil. So rekli, ja, kaj želite, ne? Pa tako, zelo... Ste vprašali, kako naj... Jaz sem rekel, koliko moram plačati, da ne bo kakšne zamere. Ko sem šel v Švico, sem rekel našim, dajte mi zrihtati, da grem do vašega Fursa. In so rekli, pa se bo šef prišel k vam. In je prišel k meni in je rekel, lejte, lahko nič ne plačujete, pa vse v Sloveniji, ker v vsakem primeru plačujem 50%. Ali pa nekih 30%, tukaj pa 20% v Sloveniji. Ampak, če plačujete tukaj, morate narediti tako davčno prijavo, 100 strani. Jaz sem rekel, lejte, jaz bi nekaj plačoval, zato da no, spet kakšne zamere iz druge strani. Ampak ne bi pa davčne prijave delal, ker je to kompliciran, rajš ne bi. Ne. Je rekel, dejte mi en dan. In je šel in prišel nazaj in rekel, urejeno, plačite, pa ni treba davčne napoved. Mislim, in to je Švica. To je še dokaj resna država, ne, bomo reči. Nekaj najbolj znanih nogometašev je imelo s tem težave, za davki. Ja. Zapirali so jih. Lejte, jaz ne da bi jih želel zdaj braniti, ampak lejte, še meni davčno prijavo dela računovodja profesionalci. In jaz podpišem zato, ker mu pač zaupam. Jaz se na to ne spoznam, pa sem diplomiran pravnik. Daj si zamislite Cristiana Ronalda, ki operira prek različnih stvari z milijardo. Ta fant ni nikoli v šolo hodil. Ta fant nima tega znanja. Nima tega. Zato plačuje ljudi. In potem pridejo in reče, da ni splačil davka. Pa se jaz ne vem, a sem vse plačil. Jaz upam, da sem, če ne me pa tale naš okrog prinesel. In tle je spet malo populizma. Ne? Pa vozijo Mesija na sodišče pa to. Jaz mislim, da bi predvsem morali v teh zgodbah imeti neke certificirane davčne svetovalce, certificirane, ki pol prevzame vso odgovornost. Eno veliko stvar ste naredili po svojem mandatu. Spustili se za med igravci, ko so velike podelitve, ko so ne čakate gor kot car, da oni pridejo k vam in se vam klanjajo, ampak pridete vi k njim in jim podelite tiste odlikovanja, to je ena, viš, da sta dve, druga je pa, da politike zavračate, ki bi se radi slikali ob vas. Ja, jaz glede prve, mene je to vedno motil. Mene je motil, da so igravci morali plezati gor k Juliju Cezarju in se rokvati s stotimi ljudmi v vrsti, ki pravzaprav nimajo ničesar s tem. Jaz nisem toliko aroganten, da bi mislil, da gledalci hočejo mene gledati tam. Zato jaz tudi opravim hiter podelitev medalj. Oni hočejo gledati igravce. Igravci pa gledalci so tisti, tudi sodniki, ki on nočejo gledati. In meni se zdi spoštljivo do tistih, ki so zaslužni za to, da ti prideš k njim in ne oni k tebi. Zdaj, glede politikov je pa tako, FIFA ima način, da pač čim več politikov pride podeljevati, mi imamo pa način, jaz ne dovolim, da politiki hodijo, kralji lahko, španski kralj je bil na podelitvi, ker on ne hodi na volitve,
Politiki se mi pa ne zdi prav. Jaz tudi, če bi bil politik, ne bi hotel iti. Imam pa vsako leto znova pogovore, ker zavračam to in potem imaš pogovore. In z enim politikom sem imel trikrat, štirikrat se je hotel srečati, če vse ne bi. Potem moram reči, da sem malo uporabil odvetniško taktiko, pa sem rekel, lejte, predsednik, to je bil predsednik države, sem rekel, lejte, to so nori te navijači, bojo žvižgali vsem. A bo jutro v medijih, da so vam žvižgali. Je rekel, bravo, to pa res. Pa ni šel pol. Ko ste šli zdaj v Oxford, ste šli pravzaprav v žrelo zveza, ki vas ne sprejema? Ne. Hecen je z Angleži. Angleži so, kakorkoli so bili veliki imperij, so politično izjemno nespretni. In oni so podpirali mojega protikandidata, jaz sem dobil pa 76% glasov. In zdaj so me prvi podprli, prvi drugi, zdaj. In sem dobil SMS od njihovega podpredsednika, ker smisel za humor pa imajo Angleži vrhunski, je pa napisal, vesel sem, da smo te končno podprli, čeprav mislim, da tudi če si edin kandidat, boš verjetno zgubil. Tako da je bilo. Z Macronom sta imela zelo oster dialog pravzaprav, da je predvsej, ja. Ja, lejte, to, kar ste me vi prej sprašovali za te zaprte lige, to so te populisti uspeli spraviti tudi do predsednika Francije in to izkoristili na otvoritvi svetovnega prvenstva v nogometu za ženske. On je v govoru rekel, da se bo pogovoril z UEFA pa tako naprej. Jaz seveda tega ne moram dopustiti. In jaz sem povedal, da je to vmešavanje v šport, da je nespoštljivo. Politika se meša v šport. Seveda. In to je izrecno prepovedan skladno z našim statutom. In glede na to, da je to predsednik Francije, je pol bil tak malo večji odmev. Ne? Ampak je pa prav, da vsi vejo. Ne? Ampak reagirali so na vašo izjavo? Ja, zdaj so mnogo bolj spravljivi. No. Mm-hmm. Očitno nisem čist prav razumel, kaj so hotli reči. Transparentnost je ena izmed stvari spet dobrih, ki jih poskušate uvesti. Se to ne gre tak čez noč, ne? Ja, mislim, mi živimo v enem takem nenavadnem svetu. Ne? Zdaj, transparentnost do kjere mere. Ne? Mi smo zelo veliko stvari pokazali javnosti. Ne? Ampak javnost pa pričakuje včasih, da boš čisto vse povedal. Da ti pa si hrati ena firma, multinacionalka, ki ima svoje konkurente, ki ti lahko, ne, jaz mislim, smo šli mi malo predaleč z določenimi, ne samo s transparentnostjo, ampak z določenimi, veste, v korporativnem svetu se na koncu pojavlja, da ne veš, ali lahko nekomu plačaš kosilo ali ne. Po drugi strani, grejo pa milijoni in milijarde po drugih poteh na različne vidiš, konce. Ja. Tukaj je spet ta populizem mal po mojem prevladal. V menem intervjuju ste pa citirali enega svojega kolega, ki je svojim otrokom razložil, da jih vabijo kamorkoli, povsod lahko sedijo v prvi vrsti in tako naprej, ampak samo dokler je on na funkciji. Ja, to mi je rekel CEO, oziroma kako bi rekel? Generalni direktor. Ja, mislim, da, ali pa predsednik uprave, ali pa kakorkoli. Premier lige. On je rekel, da je otrokom rekel, vabijo vas na NBA, vabijo vas na NFL, vabijo vas Super Bowl, to tret. Ampak to ni zato, ko ste vi tako fejst, ne. Tudi ne zato, ko sem jaz tako fejst, ampak zato, ko imam jaz to funkcijo in to se bo enkrat nehal, ne. To je fajn, da ostaneš na tleh, ne. To tudi tiste, vi imate to srečo, da imate tri hčere, ki jih nogomet glih tak fejst ne zanima. Ampak za otroke takih funkcionarjev zna tudi boleč biti, ko se to neha. Ja, čeprav... Če jih ne znaš pripraviti na to. Ja, čeprav, verjetno bi vsak to rekel, ampak jaz lahko rečem popolnoma odgovorno, da mi dva z Barbaro punce tako vzgajava, da so zelo skromne. Včasih jih jaz moram siliti, kaj je mi neroden, kaj izkoristiti tako. Tako da jaz ne vidim nobenega strahu. Niste mi še komentirali dejstvo, da je brat predvčerajšnjim bil imenovan, izvoljen za ustavnega sodnika.
Jaz sem vesel za Roka, da je bil izvoljen, vesel sem pa predvsem za to državo, da je izvoljen. On, njega ljudje ne poznajo toliko, ampak on je izjemno študiozen, on je nepristranski, on ni odvisen od nobene politične stranke in je vedno pripravljen zastopati svoje mnenje. Jaz sem prepričan, da bo odličen ustavni sodnik, mislim, da mu je to tudi pisano na kožo. Bolj kot men to ne bi bilo. Ampak odpeljala ste pa stvari tako s bratom, da zdaj mora oče pri svojih letih še zmeraj delati kot advokat, ker drugače firma več ni Čeferinova. To je res, čeprav doskrat se pogovarjamo o dogodku na enem sprejemu za en črnogorski praznik v Ljubljani, ko je oče tako veselo plesal, jaz sem pa stal v kotu, da so rekli, je pa živahen ta mlad Čeferin. Tako da on včasih, verjemite mi, včasih ne veš, kdo je oče, pa kdo je sin. Jaz ga mirim, oni bi pa... Tako da Aleksandr je še Čeferin, v formi. Jaz ne vem, kaj so ljudje, ki so prišli sem pričakovali od tega pogovora. Ne vem, kaj ste vi pričakovali od tega pogovora. Jaz sem neizmerno užival. Hvala lepa. Hvala lepa.